kako je tole. Jo. Ja, zdaj, dve leti nazaj mi je svalilo neveliko. Bilo je, že takrat je bilo pestro napeto, delali smo ful. Lahko rečem, da smo se potrudili vsi, vsi serviserji delamo, moram reči. Vsi delamo delo tako, kot ga moramo. Ne? Eni pač se malo bolj potrudimo, zaradi tega, ker stranka nam še zmeraj pomeni tisto ta glavno. Zdaj, vsaka stranka po sebi je individualna, ne? Za vse moraš narediti tako, da je za stranko prav, da je za vas prav, da je za vse prav, ne? Najboljše pa je, da se potrudiš po svojih najboljših močeh in ko to narediš, ko si zadovoljen s svojim delom, je to res in odraz tega je to. Zdaj, zdaj, to veš, kaj biš. Jaz mislim, da se vse vidi. Nimam besed. V tej v firmi smo pač vsi in sodelavci in prijatelji, vsi delamo non-stop skupaj. In težko je zdaj reči, da je nekdo boljši, nekdo slabši, ne? Zaradi tega smo, vsi smo del ekipe in nadgrajujemo drug drugega. In to je najbolj pomembno, ne? Da se skupaj razvijemo naprej in samo naprej. In tudi. Zelo pestro bo. Mislim, da bo imela zdaj eno velik dela. Ker glede na to, kakšni so bili zdaj rezultati, bi bilo lahko veliko boljši, pa mislim, da bo drugo leto. Fejs pestro.